Že vse od začetka pandemije sodelujemo pri iskanju novih načinov ustvarjanja in doživljanja turizma. Na naši platformi lahko rezervirate posebna lokalna doživetja in uživate v gostoljubju, zgodbah in znanju domačinov na trajnosten, pozitiven in odgovoren način. Stopite z nami v manj znane kotičke. Potešite vašo radovednost, preizkusite se v novih stvareh in se spoznajte z lokalnimi skupnostmi. Se sprašujete, kako? Vse večja družina Locals from Zero Scoutov, navdušencev turizma, ki svoje regije in kraje poznajo do potankosti, išče unikatne, skrite in manj znane lokalne ponudnike. Z njimi se pogovarjamo, prisluhnemo njihovim težavam, jih usposobimo in jim pomagamo na vsakem koraku, da postanejo del globalnega turističnega trga. Ko so takšni skriti dragulji pripravljeni, jih objavimo na naši platformi, kjer čakajo na vas, da jih obiščete med njihovimi vsakdanjimi in zanimivimi opravili. Torej, popotniki, bodite med prvimi uresničevalci prehoda k še bolj lokalnemu, vzdržnemu in pozitivnemu turizmu za vse. Hkrati pa uživajte v izvirnih in poučnih druženjih z novimi znanci in prijatelji. Kako lahko to storite? Poiščite vam zanimivo in privlačno doživetje. Posvetujte se s skautom in doživetje rezervirajte. Odpravite se novi dogodivščini naproti. Pomagajte nam spremeniti turizem from zero to hero. Manj je namreč lahko več.